Delamo televizijski oglas za življenjsko zavarovanje Merkur Super 18. Simone, kaj je? Temu zavarovanju so dodali kup dodatnih zavarovanj in s tem pripravili trdnjavo osebne varnosti. Zato zgodba o šahu. V spotu vidimo vnučka, ki igra šah s dedkom. Dedek ga uči šah, uči ga vleči prave poteze. V oglasu pa bi radi prikazali, kako vnuček odrašča z vsakim krogom kamere, dokler tudi sam ne postane dedek. Prva. Gled. Merkur zavarovalnica. Moja varnost.